Pokrovitelji športne oddaje so La Farce Cement Trbovlje, picerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si. Prav lepo pozdravljeni v športni oddaji Skok v šport. Našega gosta nekaj časa v tem studiu nismo gostili, ko pa smo ga, je bil pa še trener članske ekipe nogometnega kluba Zagorje. Z nami je Edi Navratil. Edi, živjo. Zdaj, tista zgodba se je zaključila, lahko rečemo, da uspešno, ne? ker nekaj let si bil na čelu članske ekipe Zagorja. Še veliko teh tvojih fantov, ne? Še kar igra nogomet. No, zdaj si pa pri nogometnem klubu Rudar, trener članske ekipe. Ampak vmes je bilo kaj pauze? Ja, nekaj pauze je bilo. Potem sem vmes imel še kadetsko ekipo NK Rudarja, no, zdaj pa veliko člane. Je bilo kaj težko sprijeti ta izziv, da je članske ekipi Rudarja vsaj v začetku ni šlo najboljše. Tudi kar nekaj igralcev je odšlo, ne? Torej igralski kader se je kar precej skrčil. Je bilo težko sprejeti ponudbo? Teh, ko enkrat pride ponudbo, marsikaj razmišljaš, se vrti v glavi. Pak bom rekel, po enem temeljnem premisleku, tudi mogoče, ne mogoče, tudi s posvetom, bom rekel, v družinskem posvetom, sem to nalogo, bom rekel, tudi z veseljem sprejel. Tako da sam veš, da imam rad nogomet, izzivi, takšni pa drugačni. Uh-huh. Zakaj ne? Zdaj, posvet z družino, ne? Ti si bil že zdaj kar precej z nogometom obremenjen, ne? Kar se tiče tega prostega časa. Verjetno kot trener kadetov nič kaj veliko manj kot zdaj, kot trener članov, ne? Seveda, se tudi predvsem te mladinski pogon, zdaj razen pri tistih, ko je, bom rekel, trikrat na teden, pa samo tisti turnirčki, ki so, ni takšno obremenitev. Kadeti, mladinci, tudi v NK Rudar, tudi večinoma v teh takih resnih klubih, je obvezna vadba štirikrat na teden plus tekma. Tako da zaradi tega, bom rekel, večjih obremenitev glede članskega moštva niti ni. Mogoče še tekma za malenkost. Tekma kadetov je še malo daljša, ne? Ja, tekma kadetov traja, bom rekel, dve tekme so, ne? Spoh, ja. Ko si na strani, ko moraš še z mladincem odigrati tekmo, potem še le skupaj greš domov. Tako da, bom rekel, še časovno, še mogoče še deli traja, ne mogoče, sigurno še deli kot članska. Tako da, bom rekel, neke ene velike razlike časovno, ni. Bom rekel, ni. Kvečem, ne, ponogometno se mi zdi, da si bolj na udaru, ne, kot trener članske ekipe. Ne. Vedno v vsakem klubu tudi gledalci bolj budno spremljajo, kaj se dogaja s članske ekipo. Ja, to je zdaj v bistvu teh navijačev, veliko ljubiteljev nogometa je odraz kluba, je predvsem člansko moštvo. Ne. Je pa seveda, da tudi mladinski pogon je zelo pomemben. V vsakem klubi, ne samo, bom rekel, NK Rudar. Treba je tudi skrbeti za ta podmladek, ker prej slej bo ta podmladek enkrat člansko moštvo, tako da vsi pa kot trener člani, pa tudi sami igralci, si veliko bolj na udaru, na ogledu, bom rekel, na udaru kritik, takšnih in drugačnih. Pri kadetih mladincih so verjetno bolj kot ne navijači, starši ali pa tisti ožji krog, tu pa so bivši nogometaši. Predvsem vsi tisti smo navijači, ne, ki vse vemo o nogometu. Ne? Seveda je, ne. Tako je, da pri kadetih, mladincih in drugih, normalno so starši tisti pogon, ki vleče, ki spremlja, bom rekel, seveda svoje otroke, normalno. So pa tudi drugi ljubitelji, ko pridejo pogledati vse. Od tet, strico, babic, zetko, tako da neki ljudi se nabere. Tako da. Pri članih je pa malo drugačna slika, ne? Pri članih je pa zadeva takšna, tako kot si rekel, predvsem ti starejši nogometaši, veterani, vsi so na tekmi, poleg otrok. Tako da. Pa tako je v nogometu, ne, da navijači so, praktično vsak navijač je svoj trener, ne, ima trenersko šolo. Ne. Vse je, vemo v nogometu. Ja, to je pa, to je bo in vedno je bilo in bo vedno bo, mogoče pa tudi tako prav. Ja. A so te lepo sprejeli? Recimo, ki si prva tekma pred domačimi navijači,
odigrala članska ekipa. Kje slišiš publiko zadaj? Ne, večinoma ne. Večinoma ne. Tako da bom rekel, glede igralcev, mislim, da je bil sprejem v redu, da se razumemo. Navijači pa, dokaj so rezultati, je vse lepo, ne. Ko bo pa kakšen porast tako prišel, da bo je pa verjetno pa drugačna mnenja, tako da tiste treba vzjeti v del službe. Če ste še malce pri kadetih, tam je že tvoj sin tudi? Ja. Si treniral, kako je sina treniral? Ne, nisem ga. On je bil še takrat pri gospodu Florjancu, je bil še pri U15, no letos je kadetske moštvo, tako da še prednje je prišel, smo bili že narazen. Je bolj vizist, koliko kot oče? Ne, bolj obrambi igra. Obramba. Ja. Visok fant, ne poznam ga. Je kar. Je kar. Je skor. Je sta pravega testa? Bom rekel, je v redu. Je v redu. Ne morem pač svoje, se sam veš. Je težko, ampak mislim, da je priden. No. No, super, to veliko pomeni. In mimo grede, če boš dolgo strajal, če te bodo dolgo imeli na tej članski klopi, čez 3 leta ali pa že prej se ti lahko pridruži tudi na treningu članske ekipa ali pa na kakšni tekmi. Ne? Če bo trajalo. Ne? Če bo. Če bo trajalo. Ja. Ne? Prej sem že malce omenil, da igralski kader si dobil kar spremenjen glede na prejšnjo sezono. Ker nekaj nogometašov je šlo, nekaj tudi v konkurenčni klub, ne? V klub Zagorje, derbi bo, mislim, da 2 kroga pred koncem tega dela. Ne? Ja, pred zadnji krog je. Mislim, da novembra. Ne? Novembra, ja. Mogoče takrat malce več o tem. Igralski kader je šibkejši, kot je bil mogoče v pretekli sezoni, ali ne? Malej, igralski kader sem jaz v bistvu podedoval, ne? Klub je verjetno dal proste roke tistem, ki pač hočejo jeti stran, so šli. Zdaj, kako so potekali pogovori med, bom rekel, tistem, ki so odšli v konkurenčni, Perič pa Karamarkovič, to jaz ne vem. 2 izvrstni špici, ne? Ali pa napadalca, ne? Na nek način. Seveda sta, imata svojo kvaliteto, mogoče tudi kakšno dodano vrednost. Seveda nista igralca, ki bi se jim klub tako odpovedal, ampak dejansko fanta sta se verjetno tako odločila in sta pa šla. Poleg tega, da je še glede na prejšnjo sezono še Brečko Jure je zapustil klub, mislim, da je bil celo Klančarnik je zraven tudi na pripravah. Tako da je igralska zasedba je malce spremenjena. To, da s tistem, ko imaš, tistem moraš delati, trenutno kateri so v klubi, so trenutno najboljši v klubu, tako da to je to. Umetnosti velike ni. Treba delati. Si, tiste, katere imaš, s tistimi je treba delati, ampak ne, včasih na treningu jih kar 7 manjka, ne zato, ker se jim ne bi dalo trenirati, ampak službene obveznosti, šolske obveznosti, to pa je problem. Ne? To je problem, ki se zdaj pojavlja veliko nekaj fantov, no, je bom rekel, hvala Bogu, tudi dobilo službo, da so pač nekako preskrbljeni in večinoma se jim en teden delajo popovdne, en teden zjutraj, vmes imajo še kakšne nočne, so, bom rekel, razmetan po različnih predeljih Slovenije. Tako da 2 sta še, bom rekel, še kot študenta, nekaj je v bistvu teh študentov, ki zdaj bom rekel, začasno verjetno dela, da bo pač z 2. letom nadaljeval, tako da pride trenutek, ki jih je, bom rekel, celo ta teden jih bo 7 manjkal zaradi takšnih ali pa drugačnih obveznosti, tako da je to to. In zjutraj treningi potem? Mislim, da smo se zdaj dokončno tudi zmenili, da bomo omogočili jim tudi dopoldansko vadbo za te fante, ki imajo popoldne, ko bojo lahko dopoldne prišli. Ampak brez tebe, ne? Takrat, ne, brez mene, normalno. Bo pa pomočnik moj, trener vrtarjev Mudrinič, bo z njimi vadil po programu, ki ga bomo sestavili, tako da fanti bojo imeli to omogočeno in je to tudi prav, tako da. Mhm. 4 tekme, 3 zmage, 1 poraz, to je tvoj izkupiček, ne? To je recimo super, ne? 9 točk od 12. Ja, mislim, da smo in igralci, jaz pa tudi
zelo zadovoljen s tem. Zgubili smo v bistvu nekaj verjetno največjim konkurentu lige Zarici. Ki je še brez poraza na prvem mestu. Ja, zaenkrat še 7 tekamo, jaz 7 zmag. Tako da, ampak dobro, tiste domače pač treba zmagovati. Če še kot kakšno točko odneseš od zunije, je tudi lepo. Kaj pa recimo 3, tukaj ste jih zdaj, ne? Je pa 3, ampak to je tako, zdaj nam gre lepo. Bomo videli. Niste bili v polni zasedbi, ne, na te zadnji tekmi, kje? Ja, tudi zadnjo tekmo, ki smo jo imeli v Kolpi, v podzemlji, smo igrali brez 4 igralcev, Pirc je poškodovan, nekaj fantov je imelo popoldne službo, se pravi Bašič, Rižner, Šišiča, tudi ni bilo. Tako da, ampak šli smo celo s 14. s 15. igralcem, tako da smo na srečo zmagali. 2-1. 2-1 je bilo. In 3 pomembne točke. 3 pomembne, bom rekel, pa tudi zelo zaslužene točke. Zdaj pa vas čaka, ne, Ivančna Gorica, ki se je tudi nekako pred leti čisto preorganiziral, da delajo bolj kot ne z domačimi nogometaši. Tudi šolo nogometa imajo kar precej aktivno. Mi pokrivamo tudi delovanje v tej občini Ivančne Gorica. In kar težek nasprotnik, ne? Ja, zelo. Mislim, da je to drži, da imajo svojo šolo, ampak mislim, da imajo tudi dosti, bom rekel, fantov iz nekje iz Olimpije, iz Drgije, ja. Bom rekel, iz bližnje okolišnje. Ja. Ljubljana je blizu. Imajo sigurno dosti kvalitetno zasedbo, mogoče že med 3, pa ajde, bo 5, bom rekel. So kvalitetni, mislim, da bo zelo težko. To bo težko, ne? Ja. Greste pa na zmago, ne? Seveda, se gremo vsako tekmo, zdaj koliko nam pa rata. Kaj bo tekma, soboto ob? Sobota je ob 16. Ja, zdaj že ura premaknjena, ne? Ja, počas bomo šli. Je počas že na dopoldansko. Pogoje za delo, nekateri pravijo, da nimate dobro, ker je samo to umetno igrišče z travo umetno. Ampak glede na to, da je upravljena razsvetljava, je verjetno kar dobro, ne? Da se da trenirati do poznih večernih ur, ne? Je, to je. Predvsem ta razsvetljava nam zelo veliko pomeni. Tako da se lahko čisto vse selekcije skozi dan zvrstijo. Mi imamo tudi, bom rekel, nočni termin ob 7. Večinoma, no, razen en dan imamo po 6, drugače imamo pa ob 7. Pogrešate naravno travo? Zdaj, kamarkoli greste igrati, ne, igrate na naravni travi, kjer je odboj žoge bistveno drugače, ne, to je. Pogoji so drugačni. To je zdaj, mi smo, bom rekel, navajen že zdaj na to umetno travo, to je ravna površina. Greš pa nekje ven, je tudi, bom rekel, fanti niso navajen, so še razvadili, no, nekateri. Če je pa še tako, ki je bilo v podzemlji slabi igrišče, je to še 2-krat težje zadeva vse skupaj. Kako pa, ki sodeluje z upravo, zdaj upravo Fodi, gospod Renkov, podpredsednika v klubu sta Dolanc pa Berger, če se namotim, je ta prava uprava? Mislim, da je uprava je ta prava. Če ne bi bilo uprave, bom rekel, tudi s tem tednom je ta zadeva stekla z dopoldanski treningi, ne? Se pravi, da imajo posluh, bom rekel, za nas. Videli so pa tudi v bistvu problematiko, če jih 7 manjka, se pravi, nas je pa 22, je to več kot 30% jih manjka, tako da uprava je zaenkrat korektna. Tudi tiste, ki smo pač te nujne zadeve, so bile že prej organizirane, tako da tole pa s treningami, pa sam bom rekel, še ena nadgradnja. Tvoje pričakovanja uprave so ista, enaka, podobna? Mi smo se na teh pogovorih v bistvu tudi dosti, preden sem sploh bil, bom rekel, zbran, pogovarjali o ciljih kluba. Cilji kluba so se, bom rekel, spremenili. Od začetka je bilo to uvrstitev na vrh. No, zdaj smo nekje prišli, da probamo nekje v eno varno sredino, pa probati čim več, bom rekel, s temi našimi domačimi fanti strašiti. Se že ve, kakšen je sistem, kdo napreduje?
Zdaj štiri lige so, tretje. Mislim, da je, nisem se tukaj zanimal, ampak mislim, da je zmagovalec tretje lige center, to je tam, ki smo mi, igra dodatne kvalifikacije s tretjem ligom zahod. Torej samo dva gresta naprej, ne? Iz ja, iz dva, ja, se pravi, da naša, naš zmagovalec ma, igra z zmagovalcem primorske regije, potem pa ta verjetno gre naprej v drugo ligo. Torej, kar malo zakomplicirano, ne? Kar težko priti, ne? Zagorje na domačem igrišču, zdaj na zadnji tekmi, doživel poraz. Potem, ne, ko so kar močno zmagovali z veliko zadetki v mreži nasprotne ekipe. Presenečenje malce, ne? Čeprav Ilirija, dobra ekipa. Presenečenje verjetno je, ne? Ti si se ogledal drug polčas? Ja, jaz sem, malo sem pogledal tekmo. Presenečenje mogoče je, glede na prejšnje rezultate. Je pa tako, da zgodba je, vsaka tekma je posebej. Kaj je vzrok temu, ne vem. To vejo verjetno v klubu pri njih, tako da... Se zgodi, ne? Se zgodi, dan, ne? Se zgodi, verjetno pa neverjetno, moštvo Ilirije ni slabo moštvo, ne? To je tudi nekje moštvo iz teh fantov, ki so okolica, mislim, iz Ljubljane, okolica Ljubljane, ki verjetno ne pridejo nekje v višjo ligo. So pa to zadeva verjetno šolani igralci, tako da... In za tretjo ligo še vedno... Za tretjo ligo tudi, mogoče med prvih pet, bom rekel. Čisto v koncu pogovora še na besedo ali dve o Mariboru. Verjetno spremljaš njegove nastope. V domačem prvenstvu ne gre toliko, verjetno so utrujeni. V evropski tej ligi, ne, ligi prvakov, so pa presenetljivo, ne? Presenetljivo, Maribor... Presenetljivo je pa ne, vidi se pa, da je, to ni en slučaj, ne. Ta zadeva se dolgo gradi. So tudi dokazali, da so v Evropi dosti kvalitetni, da pač dva neodločena kvalifikacije, enkratno tudi zelo, zelo fina zadeva za slovenski nogomet nasploh. Tako da čakajo jih še, mislim, da še štiri tekme. Ne morejo nič zgubiti. Imajo za sabo suport, navijače, imajo, bom rekel, celo Slovenijo, tako da lepo, zelo. Lahko pa veliko izgubijo, če ne bojo prvaki v domači ligi, ne. Olimpija za Čimovičem, ne, se spet pobira, jaz upam, da se bo pobrala, ne, da bo imeli res dva vrhunska kluba, dobro, se tudi v Žalah dobro delajo z Elsnerjem, ne, ampak tudi se že malce škripa zdaj v zadnjem času. Mislim, slovenski nogomet rabi še ene, dva, tri sigurno močna kluba. Zdaj, koliko je to Olimpija, zdaj močna, bomo videli, na tem derbi smo videli, da je. Ja. Je bilo kar in bo pa Maribor verjetno spomladi, spomladi, ko bo mogoče že Evropa mimo dal vse v to. Tako da po mojem je favorit za prvenstvo, čeprav zdaj še nekaj zaostaja, ampak mislim, da bojo prišli na svojo. Tudi drugi delajo kikse, ne? Ja, sigurno. Čeprav tudi Zavrču zelo dobro kaže, ne? Eni vasi, ne? Ja. Ti je bil nekoč Kisovec, ne? Ja. Ja. Ja, ampak to je tako, Zavrč ima recimo, verjetno ima enega sponzora od zadaj, ker to pa zadevo pele. Hrvaška je blizu. Ja. Tako da Kisovec, nismo imeli enega sponzora, ampak sam veš, je pa, pa šlo, ne? Je pa šlo. Skoraj do prve lige. Je pa srce ne? Bil zelo velik. Ja, tako je, ja. Kaj pa reprezentanca, četrtek, nova kvalifikacijska tekma, pa potem še ena. Nekak, ko gledamo Maribor, pa gledamo potem tekmo reprezentance, je Maribor res gledljiva igra, pa reprezentanca malce manj. To je spet en drugačen nivo. Bom rekel, tukaj igralci Maribora so nekje zbrani, bom rekel, tudi različni reprezentantje. Dobro, Ibrahim je, bom rekel, ne. Drugi so pa boljka ne slovenski prostor, mislim, da ni nič tujico drugih, no, takih. Reprezentanca je pa spet en drug nivo, čaka jih težka tekma Švico, poleg tega, da je še Švica z Anglijo, vemo, zgubila doma, se prav nekje v zuni morajo domestiti, mislim, da bo zelo težko. Vidimo tudi počasi, že selektor je padal malo v nemilost vest novinarjo. Tako da bomo videli, kako se bojo sami odzvali na ta pritisk, ki je, ne, verjetno na njih tudi. Ampak... Ja, jaz mislim, da še dva poraza mu bojo kar težko, tudi Srečko uprostili, ne. Ampak
smo optimisti, ne? Seveda, dve zmage. Tako razmišljati. Ja, 6 točk. Ja, sigurno. Bomo videli. Nikaj, ne? Ja. Lej, v derbiju samo to, ne? Že kaj si izmisli mi? Ne. V derbiju nič ne, nisi, ne? Ne, to jaz moram še... Bom rekel. Bo pa v Trbovljah, ne? V Trbovljah je derbi, do derbe je še slab mesec. Imamo, danes imamo tekmo s Kresnicam, soboto je Ivančna, kup drugih tekem, kup drugih problemov. Dejstvo je, da igrišče ne bo blatno, ne? Igrišče bo pripravljeno, navijači bodo, to je to. Greš pa na zmago, ne? Ja, seveda. Ja, nikaj, ne? Edi, nej ti uspeva v pričlanih, ne? Pa še kdaj je dobrodošel v tem studiju? Če ne, mogoče tik pred derbijom, da nam uspe še privabiti mogoče koga iz Zagorja, pa da se malce soočimo, ne? Počakamo, bomo videli. Ja, hvala ti. Hvala tudi tebi. Marketing televizije ETV. Pokličite 041 989 446 ali obiščite našo spletno stran etv.elektroprom.si. Sledi še drugi del športne oddaje. V nedeljo smo bili na 29. teku za krof, ki ga je kot vsako leto tudi letos organiziralo Športno društvo Krašna z neutrudnim predsednikom društva Marjanom Štrukljem. Najprej so se na kratko tekaško pot po središču Krašnje podali otroci, ki so si s tekom prislužili zlate medalje in seveda krof. Čeprav ni šlo za merjenje časa, so nekateri tek vzeli precej resno. Še pred glavnim tekom na krajši progi za dečke in deklice ter na daljši za odrasle smo pred kamero povabili nosilki bronastega odličja z letošnjega svetovnega prvenstva v judu, ki ima je Marjan Štrukelj podaril šopka. Kot zanimivost povemo, da je trener Marjan Fabijan iz judokluba z dežele Sankaku Celje na tekmovanje pripeljal največ udeležencev, kar 30. Vmes boste lahko spremljali nekaj posnetkov ogrevanja in teka. Tina, najprej iskrene čestitke za medaljo na svetovnem prvenstvu. Je to tvoj največji uspeh doslej? Hvala za čestitke. Ja, to je moj največji uspeh do zdaj. Ampak to je treba zdaj pozabiti. To smo zdaj že pozabili, že treniramo naprej in gremo naprej. No, mi pa nismo pozabili, ne? No, kako pa se je začela tvoja športna pot? Kar takoj v judu ali kakšen drug šport prej? Ne, jaz sem več športov trenirala, jaz sem bila že od malega skozi aktivna, od plesnih, športne šole, plavanje, pa sem judo začela, pa sem vmes še plezanje, pa atletiko, ampak na koncu sem v judu ostala, ker mi je bilo najbolj všeč. Koliko časa pa si zdaj, recimo, zvesta judo? 16. leto. 16. leto, ja. In katerih večjih tekmovanj si se doslej udeleževala? Evropsko prvenstvo, svetovno prvenstvo, pa ti Grand Prix, si Grand Slami. Šla si skozi veliko trenerjev, ne? V različnih športnih zvrsteh. Kakšen trener je tvoj trener, Fabijan? Bom rekla, hoče red in disciplino, kar je prav in glede na to, da imamo uspehe, bi rekla, da je najboljši in da je zaslužen za to, kar nam uspeva. A ti pomaga zadaj, ko si na borišču, se ga sliši? Ja, se čuje. Trener Marjan Fabijan je moj trener na treningih, na tekmovanjih me vodi Urška Žolnir. In čujem samo njo oziroma pač njega, če je zraven, ampak govori lahko samo, ko je pauza, ko je mate. Aha. Drugače mora biti tiho. Če ne je, s kvalifikacijo? Če ne je, stran poslan.
Še beseda ali dve. Urška je ena najbolj poznanih svetovnih judoistk, uspešna na mnogih tekmovanjih. Koliko te izkušnje lahko prenaša na te? Ja, ima zelo veliko izkušenj in znanja in sem zelo vesela, da mi lahko da imam to možnost, da mi da te izkušnje in super eno. Deva se še zdaj sprehoditi skozi svetovno prvenstvo. Kako so potekale borbe? Koliko borb je bilo potrebno, da si prišla do tretjega mesta? Potrebno je bilo 5 borb. Najprej sem imela z Američanko, to je bilo bolj na šido sem zmagala, to je kazen. Potem pa Švedinjo, ki sem jo vrgla na Epon, na to sem zgubila z Izraelko. Potem pa sem prišla v repasaž, kjer sem premagala Nemko in še na to za tretje mesto Francozinjo. In ko dobiš tisto medaljo okrog vratu, ne vem, bom rekel, vse dol pade, ampak je verjetno lepo, ne? Ja, pa je lepo, super, bila sem zelo vesela, ampak tako malo se ti vdahne, ne? Pač veš, da se splača, ne, vsi ti treningi, pa vse, da je vredno, no. In zdaj napad na olimpijske igre, ne? Do tja je še daleč, zdaj, ko mi zbiramo točke, tako da nespametno bi bilo zdaj še govoriti o tem, ne. Ampak računaš pa na olimpijske igre, ne? Ja, seveda, to je moja želja, ampak treba se najprej uvrstiti tja. Še veliko uspehov ti želim na športni poti. Hvala. Ana, čestitke, ne, za medaljo. Danes si malce na slabem glasu, ne? Ja, hvala za čestitke. Rahla bolezen, ampak nič nas ne ostavi za treninge. Treba je trenirati res dokler ne obležiš čist. No, čeprav danes je čisto drugačen trening, ne? Tek, ali je tudi pri judu veliko teka? Pri nas je vsekakor veliko teka, mi tudi drugače tečemo, ne samo na takih preditvah, kot je danes, ker se gre predvsem za zdržljivost. No. Kako si pa ti začela svojo športno pot? Prav v judu? Ja, jaz sem začela s judom, vmes sem sicer probala tudi košarko zaradi svoje višine, ampak sem na koncu vseeno ostala v judu. Pa nikoli ti ni bilo žal, ne? Ne. Moram reči, da rezultati pa v bistvu odtehtajo vse tiste slabe volje, trde treninge in vsa odrekanja. In če primerjaš judo pa treninge košarke, se to bistveno razlikuje, kaj? Vsekakor je to velika razlika. Jaz sem sicer trenirala košarko v osnovni šoli, kar še ni na takem nivoju, ampak ja, so drugačni treningi, drugačna specifika, vse je drugače. Tvoj trener je Fabian tudi? Ja. In kakšen je? Predvsem nepopustljivno, ampak brez tega mi ne bi bili tam, kjer smo. Ampak vidi pa se, ne, že nedalec se vidi, da ves ima vse tekmovalce neizmerno rad. Ne. Vsekakor mislim, da kot trener, če ne bi imel tega, da ne bi bil tudi sam srcem zraven, verjetno tudi ne bi bili rezultati, ker se ne bi posvečil tako vse. Je to tvoj največji uspeh, to, kar si dosegal na svetovnem prvenstvu, pa mimo grede, kako si do tega prišla? Ja, je moj največji uspeh. Jaz sem do medalje prišla s 5 borbami. Najprej sem imela pred borbi Francozinjo, s katero sem lani na evropskem prvenstvu izgubila v finalu. Potem Korejko, v četrtfinalu me čakala olimpijska prvakinja. Ni šlo. Potem sem se podala v repasaž, kjer sem se borila z domačinko Rusinjo. In na koncu za tretje mesto me čakala lanskoletna svetovna prvakinja Severna Koreja, ampak tudi ona je padla. In to je še toliko bolj potem razveseljajoče, ne? Da dobiš medaljo na tak način, da praktično res samo špico premaguješ. Vsekakor je lep občutek, ampak treba je to čim prej pozabiti in se osredotočiti na nove tekme, ker to ni glih vrhunc karijere. Je zelo velik rezultat, zelo lep rezultat, ampak vsakmo športniku mislim, da je cilj olimpijska medalja. Ja, seveda, to pa bo v Riju, ne? Jaz delam na tem, ampak treba najprej do tja prideti brez kakšnih poškodb, ki znajo povzročati velike težave. Tako da jaz upam predvsem to, no, da ostanemo brez poškodb in da sploh pridemo v Rijo. No, naj ti uspe. Hvala. Še preden so tekači pritekli do cilja, smo na kratko spregovorili še z Bojanom Gasiorjem, direktorjem gostinskega podjetja Trojane, ki je tudi podpornik teka v Krašni in tudi športa nasploh.
Tudi mi v Marjanu in Krešnjanih imamo samo lepe besede, so se pač našli entuzijasti, ki delajo prostovoljno, ki speljujejo ta tek. Ja, 30 je že, se pravi 30 let smo že z njimi in mislim, da smo zadovoljni eni in drugi. Navdušeni smo, vidimo to mladino, ki vidimo, kako se rekreirajo, skratka, vedno smo to podpirali in smo prav zadovoljni, da smo lahko zdravi. Jaz sem slišal, da ste vi tokrat prvič na te prirediti. Ja, bo kar držalo. Veste, da imamo službo, da so pač službe take, da so tudi v nedeljah, da sem aktiven in ja, ponavadi vedno lovim minute in danes tudi zdaj, bom rekel, jih lovim in odhajam v službo, kjer me čaka, moram reči, mislim, da je 500-600 gostov, tako da ja, vedno jih hitimo. Zdaj ste kot gledalec, ne? Vas bomo kdaj videli na tej tekmi? Nikoli ne reči nikoli. Mislim, da bi prišel do cilja, ampak vprašanje zdaj, ali proti večeru, ali kdaj, prišel pa bi, ne, tako da. Ste pa športna družina, ne? Ja, seveda smo, ne. Seveda smo, nogomet je pri nam, žoga je pri nam hrana, ne. Oba sinova, imamo že vnuka, 2 let starega, ki žena bija žogo po dvorišči, tako da, ja, smo. Se pa prve lige nekako izogibate, ne? Ma, prva liga za Dob ni. Kaj bom rekel, no? V Dobu igrajo domači fantje. No? Zelo smo zadovoljni, ker igrajo fantje iz Črnega Grabna, Doba, Vira in tako dalje. Ne, ne igrajo ni tujcev, ni igralcev iz druge, tako. To je naš domicil in kaj naj... Kljub temu, da se uvrstite v prvo ligo, potem ostajate v drugi ligi, ne? Pa, jaz mislim, da druga liga je za nas, bom rekel, nek optimum, ampak primarno pa ni, da tekmujemo v prvi ligi. Primarno je, mi imamo 300-400 otrok, pa tako pravim, ne, da je vedno selekcionira domača ekipa, domači fanti in kaj je lepšega, prideti na igrišče, prideti na tribuno, gledati domače fanti in spodbuja domače fante. Ne. Med tekači je skozi cilj prvi pritekel Simon Novak, drugi v absolutni konkurenci bil Metod Močnik in tretji Gregor Lazar. Med tekačicami je zmagala Katja Kosmatin, ki je zmagala že tudi lani, druga je bila Laura Beteto in tretja nekdanja olimpijska zmagovalka v judu Urška Žolnir. Skupno peta, v svoji kategoriji pa prva, je bila Rozi Kokole. Miran Kokole je bil med vsemi tekači 13. v svoji starostni kategoriji pa drugi. Oba sta tek za našo televizijo. Na krajši progi med deklicami sta zmagali Maja Per in Nina Pavlič-Hren, med dečki pa Martin Molk in Jakob Mali. Sedmi krog prvenstva tretje nogometne lige je prinesel kar nekaj zanimivih obračunov, pa tudi brez presenečenj ni šlo. Za največjega so poskrbeli zagorski nogometaši, ki so po seriji 5 zaporednih zmag in veliki učinkovitosti ostali tokrat brez zadetka in celo brez točk. V derbiju kroga so gostili ekipo ljubljanske Ilirije in kljub solidni igri v polju na koncu ostali praznih rok. Ljubljančani so bili boljši in so zasluženo zmagali. Prvi zadetek so dosegli že v tretji minuti, ko je šla žoga ob napaki obrambe mimo vratarja Mihe Gracarja. Kljub šoku so domači fantje niso predali. Strel Daniela Džombiča v 12. minuti je presenetil gostujočega vratarja, a je žoga na mesto mreže zadela okvir vrat. Ko je bilo kakšnih 200 gledalcev v pričakovanju izenačenja, so gostje zadeli še v drugo in odšli na odmor z lepo prednostjo. Podobno sliko in razmerje moči na igrišču smo spremljali tudi v nadaljevanju. Domači so napadali, gostje pa ob slabi domači obrambi še enkrat zadeli. Razočaranje v domači ekipi je bilo veliko. Mi smo pred kamero povabili Nebojšo Karamarkoviča, ki si po naši oceni kljub porazu zasluži pozitivno oceno. Po uspešni seriji 5 zaporednih zmag, zlasti zadnje 3 izredne učinkovitosti, danes tale poraz, ki niti ni bil toliko plod slabe igre v polju kot napak v lastnih vrstah. Ja, moramo se zavedati, da vsako tekmo tudi je težko dati 5 golov. Danes je to videlo, da nismo imeli sreče, imeli smo šanse, ampak smeraj nam je za las falilo, da bi zadeli. Na začetku smo pa malo smo igrali slabo, 2 napake smo naredili, smo dobili gole in potem smo se težko vrniti po 2 golih. Pa tista oba gola sta bila nekako splet nekih okoliščin, ta prvi že v 3. minuti. Ja, kot sem že rekel, malo, danes nas je malo nesreča.
Imeli smo malo nesreče danes, ne moramo skozi imeti srečo. Do zdaj smo imeli dosti velik sreče, da smo vse odigrali tako, kot je treba in smo vse videli po rezultatih. Tako da upam, da bo boljš naslednjo tekmo. Ampak danes tudi v napadu, čeprav ste se trudili nekih izrazitih priložnosti, pa vendarle ni bilo. Ja, to pa pride tudi takšna tekma, ko je težko in ko nam ne gre in ne moremo dati gola. To moramo biti pripravljeni, tudi smo govorili smo o garderobi, da bo tudi taka ena tekma prišla, sam ne vem pa kdaj in evo, glih danes je prišla. Škoda, ker je poraz prišel doma. Tudi sicer so Zagorjani kar nekaj točk doslej izgubili prav na domačem igrišču. Vemo, kje je vzrok. Vzrok je na naravni travi, ker je zelo slaba. Mi smo pa takšna ekipa, ki radi igramo po tleh od noge do noge. Ne paše nam ta stil nabijanja, ker smo močnejši, da igramo, spustimo žogo. To se je tudi pokazalo zunaj, kjer so lepa igrišča in smo skoraj vse tekme dobili. Gost je pa izredno mlada ekipa, hitra. Ja, gosti so zelo dobra ekipa, kar se tudi po rezultatih videlo. In tudi mlada so za prihodnost bojo, kar pravi. Hvala lepa, srečno. Hvala. Drugi derbi je bil v Ivančni Gorici, kjer so gostili vodečo ekipo Kranjske Zarice. Po prvem polčasu je Ivančanom kar dobro kazalo. Zadetkom Erika Korena so povedli. Gostje so v drugem polčasu krenili na vse ali nič, hitro dosegli dva zadetka, kasneje še enega in tako brez izgubljene točke še naprej ostajajo na vrhu lestvice. Trboljčani so kot rečeno, z gostovanja v Beli krajini vrnili zmago. Zadetkom Marka Sotenška in Amela Mrvoljaka so premagali domačo Kolpo in tako dosegli svojo četrto zmago. Rokometaši Gen iz Zagorja so v tekmi tretjega kroga prve A državne lige gostile ekipo Pirana in po čudni tekmi ostale praznih rok. Pirančanke so tudi ob domači ob pomoči sodnikov zmagale 30-26. V tokrat nerazpoloženi domači ekipi je bilo le malo igralk, ki bi si zaslužile pozitivno oceno. Z izjemo vratarke Andreje Perič, ki je v nadaljevanju številnimi obrambami dolgo ohranjala upe na preobrat in pa mlado Kajo Voglar zanesljivo izvajalko 7 metrov. Proti koncu tekme izključen trener Bojan Voglar je po tekmi za našo televizijo povedal. Ja, sami ste videli, da v tekmo nismo šli tak, ko bi bilo potrebno. Bili smo rezervirani v brambi, ni bilo nobene obrambe, nismo bili agresivni. Nismo šli na njihove igralke, nismo nadeli nobenega prekrška in že v prvem polčasu smo dobili 17 zadetkov, kar je absolutno preveč. Mi smo v 50 minutih v Žalcu, ko smo igrali z dobro obrambo, dobili 11 golov in tukaj je bil ta eno teh ključev, ki potem nismo mogli razviti naše igre, pol kontra kontra, da bi zabili lahke gole in v drugem polčasu pač smo se matrali, nismo bili sproščeni, v nas se je nalezla nervoza, še par sodniških odločitev, ki niso bile na strani nas, mislim, da so nas oškodovali, potem pač te zicere, ki so nas koštali tudi na koncu, mogoče boljšega rezultata, ampak kaj reči, favoritov v športu ni in mi smo opozarjali, da moramo vsako tekmo igrati na maksimalno, če hočemo, mi imamo 8 igralk in mora biti skozi stop, imamo tudi poškodovano, Nivesa Klin, ki ni 100% pripravljena, tudi Teja Ferfolja ni 100%, tako da je tukaj težav se, tako sem rekel, zgubo je Kil v Zagrebu, zgubili so tudi drugi velike ekipe, tudi to se nam zdaj enkrat zgodilo, treba bo razčistiti neke stvari, postaviti stvari na tisto mesto, ki so bile in seveda nadaljevati prvenstvo. Kaja Voglar je dosegla 6 golov, Ivana Ljubas je zadela 5-krat, po 4 gole pa sta dodali Pija Ogrin in Neža Sterle. Tretji krog so odigrali tudi v prvi B moški ligi. Dolani so po porazu doma izgubili še drugo tekmo. Na gostovanju na Igu so izgubili 28-26. Brez suspendiranega vratarja Primoža Cenkarja in še vedno neposem pripravljenim Gregorjem Klepajem in Domnom Hribškom niso imeli pravih priložnosti za uspeh.
Klepej 5 ter Bauerheim s po 4 zadetki sta bila najboljša strelca pri Dolanih, ki se bodo v naslednjem krogu doma pomirili z rokometaši Škofljice. Do svoje tretje zaporedne zmage pa so prišli Šmarčani, ki so v Gorišnici z 31-25 premagali ekipo Moškanjci Gorišnica. Z 8 zadetki je bil kapetan Aleš Šmec prvi strelec srečanja. Prvenstveni ples so začeli tudi rokometaši drugi ligi. Precej pomlajena ekipa trboveljskega Rudarja, ki jo vodi trener Gregor Pesko, je gostovala v Ljubljani, kjer je izgubila 33-24. Izkušeni Robi Habjan je dosegel 5 golov, po 4 pa sta dodala Matija Kozinc in Jan Polanec. V prvi B ligi so kegljači trboveljskega Rudarja gostili tekmece iz Medvod. Ekipa Hidra je bila z otenek boljša in zmagala 5-3. Pri Trboljčanih je bil najboljši Ivan Narad. V vzhodni skupini druge lige so Litijani gostili mariborsko ekipo De Vesta. Tekma se je končala z delitvijo točk. Pri Litijanih sta se znova izkazala dvojčka Klemen in Tomaž Ivančič. Hrastičani so gostovali v Prevaljah, kjer so proti ekipi domačega Korotana izgubili. V letošnjem letu varstveni delovni center Zagorje ob Savi praznuje 30 let svojega delovanja. V ta namen so se odločili organizirati finale Lige malega nogometa specialne olimpijade Slovenije. Dogodek je potekal na mestnem stadionu v Zagorju. Finala se je udeležilo 10 ekip. Na 2 igriščih je bilo odigranih 10 tekem v 3 skupinah. Ekipa VDC Zagorje je v prvi skupini na polfinalni tekmi izgubila proti Radolici s 3-2. Kljub porazu so se nogometaši zbrali in na tekmi za 4. mesto premagali favorizirano ekipo Sožitja Ljubljana s 3-2. Najboljši karateisti Evrope so se udeležili 14. mednarodnega odprtega prvenstva Hrvaške. Na njem je tekmovalo 1197 tekmovalcev iz 21 držav in kar 18 državnih reprezentanc. Turnira so se udeležili tudi 3 predstavniki hrastniškega kluba, vsi sicer člani slovenske reprezentance, Denis Gorenc ter Barbara in Urša Haberl. Urša je tekmovala v kategoriji kadeti do 47 kg in se z odličnimi borbami v polfinalni dvoboj, kjer pa ji sodniki niso pustili zmagati. Jezo je potem stresla nad tekmico v borbi za 3. mesto in gladko zmagala. Barbara je tekmovala v kategoriji mladink do 53 kg in se prebila do polfinala, kjer pa je morala priznati premoč kasnejši zmagovalki. Na žalost je kasneje izgubila še dvoboj za 3. mesto in tako pristala na 5. mestu. Denis je tekmoval v kategoriji mlajših članov do 67 kg. Z borbenostjo si je priboril priložnost za repasažni dvoboj in borbo za 3. mesto. Na žalost je bil nasprotnik boljši, tako si je tudi Denis v hudi konkurenci priboril 5. mesto. Iz Trbovlj so na tekmi nastopili Tadej Kolander, Luka Ferlin, Luka Perc in Stefan Joksimovič. Najbolj se je odrezal Tadej Kolander v kategoriji kadetov nad 70 kg. V vodnih borbah je rutinirano premagal svoje nasprotnike, v polfinalu je nasprotnik izkoristil svojo telesno premoč in dosegel zmago. V repasažu za 3. mesto pa je Tadej zmagal. Stefan Joksimovič je dosegel 1 zmago v kategoriji mladincev do 76 kg, medtem ko sta Luka Perc in Luka Fernin v kategoriji kadetov do 63 kg izgubila v prvem krogu. Ob koncu oddaje se bomo sprehodili skozi zide prve in veteranske 3 lige malega nogometa za Zasavje. V prvi ligi so igrali tekme 6. kroga. Barbara Bar, Topličari, Antimon 3-2, Čolniše 2, Pik Panter 1-1, Juventus Turisti 11-2, Šentlambert Gamsi, Mlinše 1-8-1, Mlinše 2, Kasapos Barbi 2-0 ter Čolniše 1, Tajkuni 2-1. V vodstvu je Barbara Bar, drugi je Antimon, tretja pa je ekipa iz Hrastnika Juventus. Med strelci po posebnem seštevku v zasavskih ligah za Zlati prstan televizije ETV po 5. krogu. Po 5. krogu vodi prvi je Blaž Novak iz ŠDK 2, to je 3. liga, 13 zadetkov, ima pa 8,45 točk. Drugi je Jan Sotenšek, ni da ni, to je 4. liga, prav tako 13 zadetkov, 7,15 točke. Tretja
sta potem Matej Martinčič, odpisani druga liga, ter Tilen Judež, ŠDK Rigl druga liga, oba imata po 6,40 točke, oba z 8 zadetki, peti pa je Tilen Strmšek, Atrans četrta liga, 6,5 točke in 11 zadetkov. V petem krogu veteranske trim lige pa so bili doseženi naslednji izidi. Škoti, Luka Barpolje 2-1, Tim Hrastnik Mlinše 4-0, Čulniše, Picerija Kukuca 0-1, Udarnik Šentlampert 0-0, Proletarec iz Lake 4-0, odpisani Mizarstvo Zupanc 1-3, Prapreče Antimon 4-2 ter Derbi Začelja za Savci El Muhi 0-1. Poglejmo še, kdo je v veteranski ligi po petem krogu najstrelec. To je Jasmin Veleđić iz ekipe Škoti. Dosegel je 10 zadetkov. Televizija ETV bo ob koncu prvenstva najstrelcev v sodelovanju z restauracijo in pizzerijo Naš hram Kisovec podarila najstrelcu vrednosti bon za gostinske usluge. To pa je tudi vse, kar smo pripravili v tokratni športni oddaji. Lep večer še naprej. Pokrovitelji športne oddaje so Lafarge Cement Trbovlje, Picerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si.